Dober dan, samo par besed v vezi rečenja breskev. Letošnje leto je izjemno leto. Breskev je zelo dosti se zavezalo, tako da druge ni, kot pa reči. Tu zdaj samo pokažem te, ki še niso. Tukaj sem pa rečo, pa nekak tak izgleda, na vsakih 10 cm nekje po en plot. Jaz malo zamujam, zato ker nimam samo dve breskve, kot imajo nekateri. Tako da, evo, tu jih je kar nekaj. One ostale na levi strani so porihtane. Ta že tudi skoraj, samo vrh gori. Evo, to je tak. Tako da, tudi jablane bodo priljušljene vrsto. Že zdaj imamo debelino lešnika. Tako da, počasi bo, upajmo. Vsega bo, samo nas ne bo. Lepo bote, lep dan, adio.